Pozdravljeni. Med puristi Formule 1 je dvig maše med sezono 2021 ter prihajajočo 2022 povzročil kar velik val ogorčenja. Ampak danes si bomo ogledali, zakaj je bil ta izjemno visoki dvig pravzaprav nujno potreben. Najprej je treba poudariti, da v Formuli 1 smo končno začeli govoriti o masi. V tehničnem pravilniku se je zgodila ta ljuba sprememba in končno so termini nekako usklajeni s tistim, kar pravi fizika. A menim, da poprečnega navdušenca to ne bo presenetilo in niti ne toliko motilo. Kar je bistvenega pomena, je, da v sezoni 2022 bo minimalna masa bolida, seveda z voznikom in zaščitno opremo, 795 kg. V pretekli sezoni 2021 je bila ta 752 kg. Torej gre za razliko celih 43 kg. Kar seveda ni najvišji skok, ki smo ga videli v zgodovini Formule 1. Ta se je zgodil med sezono 2013 in 2014. Ko smo prvič videli turbohibridne pogonske sklope, je masa bolidov Formule 1 poskočila za 48 kg. A vseeno, 795 kg je najvišja masa bolidov, kar smo jih videli do sedaj. Treba je razumeti, da zaradi sprememb na sami šasiji je ta skok sorazmerno minimalen in danes si bomo pogledali, zakaj je do tega prišlo in kakšen vpliv bo lahko imel ta dvig na same karakteristike bolidov. A začnimo s tistim, kar je samo po sebi umevno in ni toliko odvisno od ekip. V tehničnem pravilniku so zapisane določene spremembe in najbolj očitne so tiste, ki so vezane na primer na sama kolesa, na platišča, na pneumatike, na zavorne sisteme in še bi lahko našteval. Namreč spremembe na tem področju vplivajo tudi na dvig mase. Kot vam je dobro znano, v prihajajoči sezoni bodo bolidi uporabljali 18-palčna platišča, kar za seboj povleče tudi dvig mase. Najprej se treba ozreti na tisto, kar se nahaja v samem platišču, zavorni sistem. Meni dostopnih podatkih bo tu dvig najmanj 3 kg. Kot ste verjetno prebrali v raznih virih, bomo imeli v sezoni 2022 enotnega dobavitelja, kar se tiče platišč, bo znana znamka BBS. In po dostopnih podatkih bo dvig mase na prednjem paru koles 2,5 kg na platišče, torej skupaj 5 kg. Na zadnjem paru koles pa 3 kg na platišče oziroma 6 kg. Poleg tega bomo videli v naslednji sezoni, da bodo imeli bolidi pokrove na teh platiščih. Ti pokrovi bodo iz ogljikovih vlaken in nekako ocenjuje se približno 0,5 kg na kolo. In verjetno vam je dobro znan ta bočni usmernik, ki ga imam v lasti, tehta 480 gramov ali približno 0,5 kg in če to maso ogljikovih vlaken nekako razporedimo na 18-palčno platišče, vidimo, da ocena je približno realna. Ko so povprašali pri Pirelliju, kolikšen bo dvig mase celotnega seta pneumatik, so iz strani italijanskega dobavitelja nekako dali oceno, da približno za kilogram. Sedaj, če to seštejemo, torej zavorni sistem, platišča, pokrove in pneumatike, dobimo porast mase za celih 17 kg.
In če 17 kg odštejemo od 43 kg, ki smo jih dobili pri sami primerjavi med sezono 2021 in 2022, dobimo, da v resnici sam bolid poteži za 26 kg. Kar sem naštel malce prej, bo dvig mase praktično samo na tistem elementu, ki ga dobavlja nekako tak ali drugačen zunani dobavitelj. In tu lahko vidimo, da v resnici šasija bo težja za 26 kg, kar pomeni prirastek k masi približno zaokroženo 3,5 odstotka. Ker pa ni tako velik dvig mase, še posebej, če upoštevamo, da bomo imeli nov tehnični pravilnik, ki bo nekako zapovedoval drugačno obliko samega bolida. A sedaj se bomo za trenutek ozrli v bolide pretekle generacije. Tu imam maketo Mercedesa dvojni V10. Ukolikor samo grobo primerjamo tisto, kar smo videli v sezoni 2021 s tistim, kar lahko pričakujemo, oziroma kar nam je FIA predstavila pod maketo nove generacije bolidov, bomo videli, da v določenih elementih je samo materiala več kot 3,5 odstotka, govorim na primer o prednjem aerodinamičnem stabilizatorju. Če materiala več kot 3,5 odstotka, lahko predpostavljamo, da bo tudi masa višja za več kot 3,5 odstotka. Vidimo lahko v določenih elementih, da imamo na primer na bočnih strukturah bistveno več materiala, čeprav bočnih usmernikov tu ne bo več po pravilniku. Tudi zadnji profil in seveda stabilizator bosta bistveno večja. Zato lahko predpostavljamo, da bodo pri vseh ekipah morali biti izjemno pazljivi, kajti 26 kg se nabere izjemno hitro. Še posebej, če lahko upoštevamo, da bo ta porast mase porazdeljen po celotni šasiji, 0,5 kg tu, 0,5 kg tam, seveda spredaj kilogram, zadaj mogoče 2. Pri FIA v tehničnem pravilniku so objavili pravilo, katero še ni bilo v veljavi v sodobni Formuli 1. In to je toleranca v medosni razdalji. V novi generaciji bolidov bomo lahko videli to spremembo. Namreč medosna razdalja bo morala biti med 3400 mm ter 3600 mm. Tu imam Mercedesa dvojni V10. Medosna razdalja tega bolida 3726 mm. Torej bo medosna razdalja bistveno krajša v novi generaciji bolidov, kar bo pomenilo krajši bolid, kjer se bo porabilo manj materiala in masa bo seveda s tem nižja. Tu pridemo na izjemno spolsko področje. Namreč, kolikor bodo ekipe hotele imeti kar se da dober aerodinamični oprijem, bodo primorane imeti dolgo ravno dno. Kolikor je kdo izmed vas prebral izjemno dobro študijo Georgea Piole, je ta opisal, seveda zopet zaokroženo, kako se bo spremenila razporeditev aerodinamičnega oprijema. V sezoni 2021 smo lahko videli približno tretjino na prednjem stabilizatorju, tretjino na dnu in samem difuzorju ter tretjino na zadnjem stabilizatorju. V prihajajoči sezoni se bo to ravnovesje porušilo. Samo četrtina na prednjem in druga četrtina na zadnjem aerodinamičnem stabilizatorju. Polovica vsega aerodinamičnega oprijema bo generirana iz dna samega bolida. A zopet smo prišli do tiste točke, ki je vsem navdušencem dobro znana. Namreč v Formuli 1 je predpisana minimalna masa. O maksimalni ni bilo nikoli govora. Namreč, dobro je znan tisti primer, ko 10 kg više mase, pomeni, seveda odvisno od proge, tam nekje od 2
dveh desetink in pol do treh desetink in pol na krog slabši čas. In v trenutku, ko imamo omejitev proračuna, v obdobju, ko smo videli bolide, da so komaj prišli sorazmerno skupaj, bi lahko z dvigom mase, ki bi bil nižji od tistega, ki je predpisan, to ravnotežje enostavno porušili. Najboljše ekipe bi lahko z lahkoto prišle do bistveno že mase same šasije, medtem ko one v ozadju bi se trudile, najprej skrajšanje medosne razdalje in na to bi imele težave z aerodinamičnim oprijemom. S takim izborom, kot smo ga videli sedaj v pravilniku, nekako skušajo ohraniti ravnotežje. Čeprav nisem prepričan, da na začetku sezone 2022 bodo vse ekipe sposobne izdelati šasijo, ki bo skupaj z voznikom in seveda zaščitno opremo imela maso 795 kg. Zato bo zanimivo videti, kako se bodo tudi s to težavo spoprijeli v Formuli 1. A videli smo, da je ta dvig mase sorazmerno majhen glede na tisto, kar bi lahko pričakovali. Čeprav je številka 795 kg visoka. A to je cena, ki jo moramo plačati zaradi varnosti in tudi turbohibridnih pogonov. Še posebej, če dodamo nove pneumatike in nova 18-palčna platišča, ki so nekaterim navdušencem tako pri srcu. A to je napredek. Kar se tiče pa razmišljanja o dvigu mase v sezoni 2022, bo to vse. Hvala za vašo pozornost, ter seveda nasvidenje.